Velika prednost Matevža je, da ko se za nekaj odloči, potem to tudi res stori. Trdo dela za svojimi idejami, verjame v socialno demokracijo kot način življenja. Politik je že od nekdaj, ampak nikoli v tisti meri, ki ne bi vlival zaupanje v ljudi. Verjamem, da če bo Matevž poslanec, da bodo ljudje lahko spet zaupali v politiko.